Oj, živo, tukaj imam eno pomembno obvestilo bivšega satanista, visoko rangiranega generala, čarovnika, ki se je osebno pogovarjal z Satanom. In vam bom zdaj prevedel ta angleški dokumentarec eno minuto, da boste vedeli, v kakšne nevarnosti se spuščate za praznovanjem tega največjega satanističnega praznika. Evo. So former Satanist John Ramirez, who was a high-ranking priest in a devil-worshipping cult, has... Bivši satanist opozarja katolike, kristjane pravzaprav. ...warned everyone against celebrating Halloween as it opens the doors for demons. Se boste odprli vrata demonov. No, enkrat, ko praznujete Halloween, ker je praznovanje satanistov, ko boste enkrat praznovali, lahko odprete vrata za prekletstvo do treh naslednjih generacij v vašem rodu. No, bil je general v kraljestvu teme, v čarovništvu. Govoril je z hudičem, kot da bi govoril z vami. Tak odnos je imel z njim. Tudi če jih pred 20 leti si praznoval Halloween, še vedno imate odprta vrata za demone in je prekletstvo. In morate iti nazaj, kdaj ste praznovali ta Halloween, in da prekličete to prekletstvo. Jaz vam priporočam, da v imenu Boga Očeta se prekliče to prekletstvo, ki ste ga nezavedno ali zavedno sprejeli nase in naslednje generacije. Toliko o tem, ne? Mislim, ja. Pazite na svoje otroke, ki izrezujejo buče v vrtcih že nekaj let v Sloveniji, v šolah, po gostilnah praznujejo ta satanistični praznik. Izogibajte se vseh teh satanističnih obredov, če nočete, da je vaš rod pokrit s prekletstvom naslednje 3 ali 4 generacije. To ni nobena moderna, moderno praznovanje. Ne boste nič bolj in, ampak boste bolj not v dreku, umazani z demoni, in vaše življenje se bo spremenilo v totalen razsutje, v kaos. Imeli boste same agresivne dogodke v svojem življenju, nesrečni, depresivni, polni jeze, skrbi, tesnobe, nespečnosti. Vse vam bo šlo narobe, skratka, vabim vas, da se v naslednjem tednu ne udeležite prav nobenih teh neumnosti, ampak da se povežete z Bogom. Bodite pozorni, imejte odprte oči in gledajte, kaj se dogaja okrog vas in s temi ljudmi, ki ne verjamejo tem zadevam v bučah, ki to so res ene satanistične buče, in je prekletstvo nad vami. Javite mi, če boste kaj tega opazali, in komentirajte pod ta video posnetek na Facebooku ali pa na YouTubeu, boljš na Facebooku. Bog z vami, Bog blagoslovi Slovenijo, Bog blagoslovi Slovenijo, za raj na zemlji, bom še enkrat povedal. Držite se tistega, kar je res, bodite pravični, in verjemite, da v Sloveniji bo 2025, vsi bojo v penzionu, vsak bo imel svoj hektar posesti in svobodno boste živeli kot
je bilo prerokovano pred 2000 leti. Dobili boste nazaj tisto, kar je človeštvo izgubilo, to je pa svobodno voljo in brezplačno zemljo, katere lastnik je seveda Bog, stvarnik vsega tega. Bog z vami.